Skupina Krka je leta 2018 povečala prodajo glede na leto 2017, prav tako dobiček. Slednji je znašal 174 milijonov evrov. In danes je bil sprejet sklep, da se izplača dividenda v višini 3,2 evra bruto na vsako delnico, kar predstavlja več kot 101 milijonov evrov. In sicer bo izplačilo 18.7.2019. Prvi mož novomeškega farmacevta je dodal, da je Krka v letošnjih prvih šestih mesecih ustvarila za skoraj 762 milijonov evrov prodaje, kar je 12% več kot v enakem lanskem obdobju. Ob tem pa še, da smo povečali dobiček za 37% in da znaša skoraj 140 milijonov evrov. In tudi izrazil sem pričakovanje oziroma optimizem uprave in mene samega glede drugega poletja. Krka je imela konec junija nekaj več kot 49.560 delničarjev, vrednost Krkine delnice na Ljubljanski borzi pa je 30. junija znašala 62,80 evra, kar je 5 evrov več kot konec leta 2018. Danes je sicer prišlo do spremembe v nadzornem svetu. Kar se tiče sestave nadzornega sveta, je skupščina pač potrdila, sprejela odstop enega od članov in imenovala novo članico nadzornega sveta Krke tovarne zdravil, ki je sedaj v popolni sestavi. V skupini Krka za leto 2019 načrtujejo prodajo v višini 1 milijarde 375 milijonov ter čisti dobiček v višini 172 milijonov evrov. Konec junija je sicer zaposlovala 11.523 sodelavcev, kar je 133 več kot ob začetku leta.